Sanela Jahić je pač umetnica mlajše generacije. V Ljubljani je zaključila likovno akademijo leta 2008 in se še kasneje na magisterskem študiju izpopolnjevala na univerzi Bauhaus v Weimarju. In v bistvu je za njeno delo nekaj vrste konstanta obravnava razmerja med človekom, strojem, tehnologijo in pa v bistvu identiteto, se pravi, kako tehnologija vpliva na naše pojmovanje samega sebe in tudi kakšno mesto ima v sodobni družbi. Na današnji razstavi v Mestni galeriji v Novi Gorici, ki jo je umetnica naslovila z naslovom I'm spending my capital, predstavlja štiri dela. Gre za v bistvu štiri zaključene enote, ampak hkrati ta štiri dela tudi tvorijo eno tako zaokroženo analizo, kritiko, vizualizacijo kapitalističnih produkcijskih načinov in hkrati s tem obravnava umetnica tudi samo vprašanje dela, narave dela znotraj pač teh kapitalističnih produkcijskih načinov, se pravi v času, ki ga danes živimo, v času poznega kapitalizma. Dela so si medijsko raznolika. Po eni strani gre za videodela, za kinetične skulpture, za neke vrste ambientov, za brikolaž, tako da dejansko hkrati s tem, ko obravnava razmerje med človekom in tehnologijo, ta tehnologija služi tudi kot eno izrazno sredstvo. Yeah.
Jahić se je teh vprašanj lotila pravzaprav skozi raziskavo izkušenj delavcev in lastnikov v tovarnah, proizvodnih obratih v Škofji Loki in okolici Škofje Loke, kjer pač Sanela živi. V večmesečnih obiskih teh tovaren je pravzaprav intervjuvala tako lastnike kot delavce, pri čemer jo je zanimala izkušnja in enih in drugih, pri tem, kako oni vidijo, razumejo, izkusijo to razmerje med strojem in človekom, kako razumejo pravzaprav sam pojem dela in naravo dela, tudi skozi to razmerje človeka in stroja. Skratka, kaj pravzaprav tehnologija prinaša v naravo dela in tudi kako vpliva pravzaprav na pojmovanje samega sebe, se pravi delavcev, skozi te procese. Ta povezanost človeka s strojem je v resnici povezava z kruhom. Na stroj gledam, kot bi rekla, kot da je to moj stroj. No? V glavnem, hočem, da je vse popolno, da deluje tako, kot mora. No? V glavnem, trudim se. No? To je pač človek, nekaj. Ne? Ja, pa nas tito strmimo v tem, da čim več automatiziramo. Manj zaposlenih je pol. Zelo nekako se mi zdi pomenljivo, no, je ta ambivalenten odnos do te tehnologije prikazan skozi zgodbi enega lastnika in ene delavke. Po eni strani oba govorita o tehnologiji, napredku tehnologije kot nečem, kar nam pač lajša delo. Recimo delavka govori o tem, da danes je tehnologija toliko napredovala, da dejansko njeno delo je v tem fizičnem smislu v tovarni pač mnogo lajše kot pred desetletji. Po drugi strani, se pravi, to rečemo en tak pozitiven aspekt napredka tehnologije, po drugi strani se nam pa pokaže tudi recimo en bolj problematičen lahko tudi aspekt tega napredka tehnologije, ki seveda pomeni tudi neke vrste napredek, rečemo v razvoju družbe. Recimo lastnik govori o tem, kaj pravzaprav prinaša dan danes robotizacija in avtomatizacija v tovarnah in seveda govori o tem, da dejansko te procesi pomenijo na drugi strani tudi manjšanje delovne sile, se pravi z napredkom tehnologije prihaja na drugi strani potem do manjšanja oziroma odpuščanja delavcev. Namen postavka robota, ne? Da ni skozi ena rutina, da skozi eno in isto. Sam čim manj ljudi na nastroj. Daj, lastnik, bi bilo kaj več. Še ena pomembna razlika se kaže pač v tem videu skozi izkušnjo lastnika in delavke v tem, da je prav skozi zgodbo te delavke zelo nazorno prikazana ta izkušnja, delavkina izkušnja neke odtujenosti, no, na tem delovnem mestu. Ona namreč zaključi s tem, da ko se bo upokojila, lahko čez nekaj let se bo dejansko lahko posvetila stvarem, ki jo zanimajo, ki jo izpolnjujejo, ker kot je rekla v videu, je po naravi ustvarjalka, umetnica, medtem ko na drugi strani lastnik govori o tem razmerju do svojega dela kot o razmerju ljubezni. Še so ti zvoki vsi pravi, je to prava kos.
bistvu v začetku razstave pravzaprav nas umetnica kar tako umesti, rečemo temu, na mesto zločina in hkrati tudi neke vrste interpretativno, ne vem, okolje, okvir te razstave. Obiskovalec pravzaprav vstopi v kontejner, v pač nek rabljen kontejner, ki ga ponavadi srečamo na kakšnih gradbiščih. S tem nas pač umetnica postavi v okolje pač nekih produkcijskih odnosov. In v tem kontejnerju je predstavljen video in en mehanizem. In ta mehanizem pravzaprav na nek način prikazuje, ilustrira silo teorije. Gre za dve zlepljeni knjigi, mislim zlepljeni ne dobesedno, ampak nekako prepleteni knjigi, in sicer za Marksov Kapital in pa za knjigo Smrt liberalnega razreda Chrisa Hedgesa. Po eni strani Marksov Kapital je pač neka nepresežena analiza politične ekonomije, ki nam razkriva zakone kapitalističnega izkoriščanja, eksploatacije. Knjiga Smrt liberalnega razreda pa v bistvu govori o zatonu liberalnega razreda, ki je v zgodovini še imel neko pomembno vlogo v povezavi z radikalnimi družbenimi in političnimi gibanji, je svoje čase pomembno vplival tudi na večanje pravic, demokratičnih pravic. Danes je pa tako zlizan z kapitalom in z neko neoliberalno ekonomijo in ideologijo, da je v tem smislu umrl, kot temu avtor reče, in nima več nobenega naboja, nobenega potencijala, niti v razmisliku, kaj šele v boju za neke radikalnejše družbene spremembe.